Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. V tokratni epizodi gremo v zakulisje startupa, ki je spremenil način, kako rezervirajo termine pri frizerjih, v wellnessih in kozmetičnih salonih. Zelo verjetno je, da ste tudi že vi uporabili njihovo rešitev, ko ste si rezervirali svoj termin, pa tega sploh niste vedeli. Z mano sta Nejc Ekart in Marcel Dover, ustanovitelja Line Booking platforme, ki uporablja že več kot 1000 podjetij v regiji in kjer se vsak mesec opravi več kot 200.000 rezervacij. V letošnjem letu so bili tudi med finalisti izbora za slovenski startup leta. Nejc in Marcel, lepo pozdravljeni v Alumni Connectu. Hvala za povabilo. Ja, hvala. Z veseljem. Pa mogoče na začetku, da vprašam, kako ste kaj? Pa super, delovni dan gre proti koncu, tako da. Začelo še bolj mrzlo, danes zdaj je že vroče, tako da lep delovni dan bi jaz rekel, do zdaj za nami. Tako, pa nimate nič treme danes v bistvu, ko sta, prej sta v zakulisju sta mi rekla, da nekako je vajen prvi tak podcast setup, da še niste imeli te izkušnje, no, pa mogoče. Jaz mislim, da je vse tu tako pripravljeno, pa ti si tako pripravljen, da to kar trema zbledi, tako da jaz se počutim super, no, se kreativim vsega, kar sledi. Tako. Zdaj pa omenil ste začetek, a ne? Danes se je dan začel, oziroma sta že zaključila z nekim poslovnimi obveznostmi sestanki, pa bi se mi najprej vrnili na začetek, ko ste se vidva še pred vpisom verjetno spoznala, oziroma da začnemo graditi zgodbo tukaj, na tistem čistem začetku. Ti Marcel povedal, kako se je vse skupaj začelo? Tja, kako se je začelo? V bistvu začelo se je, najino spoznanstvo se je začelo na ekonomski fakulteti, a ne? Da sem se v bistvu spoznala, ker Nejc je iz Ptuja, jaz sem s Koroške in midva sva se spoznala dejansko kot sošolca tu na ekonomski fakulteti. Višjem nivoju matematike. Tako, Nejc je bil meni sicer poznan, zato ker Nejc je bil nekaj časa zelo dober odbojkaš, jaz sicer malo manj. In mi je bila zelo poznan obraz, mi je bil, no, ker smo igrali enkrat proti njim in mi je šel strašno na živce, ker nam je vse žoge nesel, v bistvu vse napade nam je obrano, ne, in takrat sem ugotovil, da je to Nejc, da ga že nekod poznam. Ampak ja, začelo se je pa v bistvu na faksu. Ja, takrat smo v bistvu Mija se tu spoznala, hitro postala najboljša prijatelja, ne, to je tako zelo, se mi zdi, da ekonomski hitro spoznaš nekaj ljudi z istimi interesi in tu pri nama je zagotovo bilo tako, ne. Pol smo baš šla na neke izmenjave, jaz takrat na Škotsko pa Kanado, Marcel je šel v Celovec, ne, takrat, tako, ja. In pol, ko smo se oba vrnila z izmenjav, sva takrat združila moči še s tretjim soustanoviteljem, ki pa ni hodil na ekonomsko, ampak sva ga našla na Feriju, mojim otroškim prijateljem Markotom, in smo takrat skupaj v bistvu ustanovili takrat še prvo podjetje, v bistvu Line Booking našo drugo podjetje, ne, tako da takrat se vse skupaj tako začelo. Če lahko dodam, smo se pa v bistvu z Markotom tudi spoznali na ekonomski fakulteti, ker smo šli na, a bil Innovative Night, se mi zdi. Ja. In sva z Nejcem rabila še tretjega člana ekipe in je takrat Nejc rekel, pa jaz imam enega, ko ima tehnično znanje, ne, ker hodi na Feri, in takrat sem v bistvu jaz tudi prvič spoznal Markota. Ja. Teda kakorkoli pogledaš, v bistvu naša zgodba se je začela na ekonomski fakulteti, kjer smo se vsi trije nekod spoznali. Ja. Tako da lahko rekel, da je nekako EFO eno stičišče ne samo nekega znanja, pa nekih priložnosti, pa predvsem enih ljudi, ki so odprti na neke povezave oziroma nekako jim je ambicija, da se spoznavajo, mrežijo in pa mu ustvarjamo kakšno skupno zgodbo. Jaz bi rekel, da absolutno, ne. Jaz mislim, da koliko nekih tudi že zdaj, ne, na eni strani kupcev, na drugi strani nekih poslovnih partnerov, ne, je bilo najinih sošolcev neverjetno, kako se zdaj, bilo je glih zanimivo zadnjič, ne bom povedal kdo, ampak ena sošolka me kliče na telefonsko od Line Bookinga, ne, in se jaz javim, pa nisem vedel, kdo kliče, pa ona rekla, toti glas pa še prepoznam s klopi, ne, in tu se že zdaj hitro po faksu se že to dogaja, da smo sošolci, tako da drugače tudi neki karierni poti v stiku, kar se mi zdi, da pa je zelo lepo, ne. Ja, teda je absolutno ekonomska, no, bila ogromno iz tega vidika, nekih ljudi, ki poznamo pa se. Zdaj pa omenila, ne, sem jaz prej, mislim, da se že prej spoznala, oziroma ste se spoznala tukaj, no, bolj realno oziroma bolj takrat zares. Zakaj ste se pa najprej sploh odločila za študij na ekonomski fakulteti v Ljubljani? Jaz sem iz take relativno fejst ekonomske družine, ne, jaz bi rekel, da pol moje družine študiralo ekonomijo, tako da je bila to nekako naravna pot, se mi je zdelo, mene je nekako podjetništvo že v srednji šoli vleklo, že takrat smo na nekih teh srednješolskih startup dogodkih sodelovali, nekaj razvijali, to se mi je zdela to pač neka najbolj naravna pot, vedno sem se videl v tej smeri, v nekem podjetništvu, tako ali drugače, to se mi je tu bila edina izbira, zakaj Ljubljana.
ne Maribor, ne. Se zdi malo dlje od doma, se nekaj več moraš sam naučiti, pa malo si izven cone obdobja vržen, tam mi je tudi to zelo pasalo, no. Tako da sem zelo vesel, jaz mi je bila absolutno prava odločitev, sploh skozi te izmenjave pa vse neke povezave, ki jih naša ekonomska fakulteta ima, se mi zdi pač, da je bilo to absolutno pravilno odločitev in jaz vsakemu priporočam, no. Se mi zdi, koliko je meni osebno dala ekonomska fakulteta, ne, na eni strani najboljše prijatelje, soustanovitelje, sodelavce, ki so prav tako najboljši prijatelji, na koncu dneva punco, tako da jaz sem sadbovo za ekonomske fakultete, ne. Ti si res sadov, ja. Ja, to je prav ta keca, jaz sem ta res veliki ljubitelj ekonomske fakultete, ne. Kaj pa ti, Marcel? Ja, pri meni je zgodba mogoče malenkost drugačna. Jaz sem dejansko od 4. razreda osnovne šole vedel, da bom arhitekt in da bom delal nekaj, kar je povezano z samo arhitekturo, samo očitno nisem vedel. Očitno ne, a ne. Očitno sem pivotiral, kar se dokaj pogosto dogaja v startup svetu, pa tudi v osebnem življenju. Ne, jaz sem v bistvu že tekom, kako bi rekel, celotnega odraščanja sem tudi nekaj slutil, da sem bolj podjetniški tip človeka. No, pol sem šel pa na informativne dneve, šel sem na arhitekturo, šel sem na, se pravi, ekonomsko fakulteto in takrat sem pa začel pol razmišljati, pismo mogoče me to res bolj vleče, predvsem to podjetništvo pa to, pa tudi že na samih informativnih dnevih sem neko začutil predvsem to, se pravi, to priložnost nekega mreženja, nekega spoznanja somišljenikov, posameznikov, ki želijo biti podjetniki. Tako da v bistvu, ja, jaz sem dejansko tik pred zdajci, tik pred tem, da se odločiš za faks, sem se pa odločil za ekonomsko fakulteto. Na srečo. Ja, na srečo, no, res, ker sem ugotovil, da lahko še vedno v podjetništvu neke svoje sanje v dizajnu ali kakorkoli temu rečem, jih lahko prakticiram, tako da je bila super odločitev. Pa bi rekel, a se spomnite tistega momenta, ti si prej omenil, da si ga imaš že spoznal iz odbojke, da si ti bil najbolj ljub. Kdaj se spomnite prav tistega trenutka, ko ste se recimo, ne vem, srečali v predavalnici, kje ste se srečali, da ste rekla, jaz sta šla verjetno pol na kavo, a bi malo pisala? Jaz se ga spomnim, kot da bi včeraj, ne. Vem, da takrat obstaja neki višji nivo matematike, v prvem letniku, ne vem, če še to danes, ne, ampak takrat se mi zdi, po nekih sklepih naključij nas je bilo par povabljenih v toti višji nivo matematike in jaz tam nisem poznal praktično nikogar, to je bil prvi teden faksa, ne, ni bilo glih dosti Ptujčanov tu v Ljubljani in jaz grem tam v klopi in sem se usedel direkt poleg Marcela, se predstavil, ne, in se mi zdi, da smo kliknili v sekundi 20, zelo hitro se je to začelo, ja, takoj dejansko, ne. Ja. Če imaš ti kaki detajl, takrat je bilo kaj še takega? Ne. Jaz vem, da je bil ta višji nivo matematike, jaz iskreno ne vem točno, kako sem se znašel v tem višjem nivoju matematike, ampak sem zelo vesel, da sem se, no, ampak ja, direkt dejansko Nejc je usedel zraven, Nejc je tudi, jaz rekel, mojster, kar se tiče tega, da pač se predstavi človeku, ima ta stik z ljudmi zelo dober in se je predstavil in se mi zdi, da smo takoj kliknili, da smo pol že kar šli na kavo hitro. Nisem imel še one zamere ali pa onega, se misliš, ko je zdaj ta iz odbojke? Ne, jaz nisem takoj ugotovil, da je to on, ampak ful mi je bila poznana faca in jaz razmišljam, ampak pol je bilo že prepozno, pol mi je bil že cool guy, pa sem pač pozabil one stare zamere, da je nesel vse žoge pri odbojki. Ne, saj je vsekakor vedno je tako v življenju, pa kjerkoli smo na fakulteti, jaz smo pol obstojn sveta, en mora biti neki iniciator, očitno sem bil Nejc tukaj, očitno tudi zelo uspešno. Tako. Zdaj pa omenila sta vmes tudi veliko tehle izmenjav, ne, tako z nekim passionom sta razlagala, kam vse sta šla, pa je mogoče tega dotaknila, ne, ker pač kaj na EF je res tudi fakulteta omogoča res en tak res lepo paleto nekih izmenjav, kam vse se lahko gre, no, pa mogoče tega se dotakne. Ja, jaz sem v bistvu že takoj vedel, da hočem na izmenjavo, ne, mi je tudi zaradi tega bila ekonomska fakulteta v Ljubljani zelo všeč, ne, in jaz se že takrat se spomnim po prvem semestru, takoj, ko se je dalo prijaviti, se jaz vem, da prijavil, ne, takrat sem zbral Škotsko, prvo, imel to srečo, da sem bil tudi izbran in pol sem en semester preživel na Strathclyde Business School, ki je ena od boljših v bistvu poslovnih šol v celi Britaniji in je bila to za mene v bistvu neka vrhunska izkušnja. Naučil sem se prati, likati, kuhati, da tudi fakse. Tudi iz tega vidika nekako osebnostnega je bila to dobra izkušnja. Kaj se pa faksa tiče, ima neke te mednarodne izkušnje, pa itak vrhunsko, ne.
spoznali v bistvu ljudi z celega sveta, še danes smo s kakim stiku, ne, zdaj, kjer večjo mesto grem, imam komu za napisati, če skočimo na kako pijačo ali pa na kako kosilo. Iz tega vidika se mi zdi izmenjava super stvar. V bistvu sem takoj še naslednje leto izkoristil še eno opcijo in sem šel takratni Erasmus, ampak bilateralno v Kanado, še malo dlje, v bistvu skoraj najdlje, kaj se gre, ker je to tam zraven Vancouvra, res daleč, ne. Tam je pa na žalost mojo izmenjavo po v bistvu 3 mesecih pa pol prekinil covid, so me takrat celo reševali domov, jaz še nisem hotel iti domov, ampak vrhunska izkušnja, čisto druga, tam sem spoznal to kampus življenje, ko je vse na enem mestu, toti ameriški stil kampusa, kar mi je bila neka nora izkušnja, tako da izmenjave se mi zdijo res ti dajo nekaj ogromno, ne. Tudi če bi pogledal pri naši ekipi, ne, v podjetju, marsikdo iz ekonomske fakultete, jaz mislim, da nas je več kot polovica z ekonomske fakultete, ne, to so bili na izmenjavah od Finske do Nizozemske, so te izmenjava naredi v bistvu nekako boljšega samega sebe, tako da s to izmenjavo zelo podpiram, pa tudi mogoče pri zaposlovanju je izmenjava, če vidimo pri komu na nekem življenjepisu, da bi na izmenjavi absolutno samo plus, ne. Ja, se strinjam, ja. Zdaj, kar se tiče moje izmenjave je bila v sosednjo Avstrijo, Celovec, tako da ni bila zdaj to neka ful izmenjava. Mi je bilo pa zanimivo to, ker jaz nisem šel prek Erasmus mehanizma, ampak sem šel preko drugega mehanizma, ne, in tudi tu bi jaz rekel, da ekonomska fakulteta kar izstopa v tem, da ne ponuja samo klasične Erasmus izmenjave, imaš bilateralne. Jaz sem šel preko, mislim, da je to mreža CEPUS, se pravi te države centralne Evrope, in je bila tudi super izkušnja, no, jaz si dejansko želim, da bi šel, da bi izkoristil, pa bi še šel na kako izmenjavo, ampak takrat je pol bila glih korona, no, tako da pol smo pa itak začeli s podjetjem in so se malo prioritete spremenile, no, ampak sem pa šel obiskat necam na Škotsko, tako da lahko štejem to kot pol izmenjava. Ti se tudi naučil pol prati. Tako, to skupaj prava. Drugače pa, kaj bi rekla, da je tako, ne vem, ful neka razlika med tem, kakšen je študij tukaj, pa ne zdaj samo na EFM, tako v Sloveniji, če gledamo, pa res tista razlika potem, ki ste jo pač začutila na izmenjavi zdaj. Pustimo zdaj tisto covid, ne, pa tudi se lahko moč iz Vancouvra, ne, pa primerjavo recimo Slovenija, Škotska pa Kanada. Ena taka, meni je bila glavna razlika, recimo, če primerjam Kanada pa Slovenija, ne, v Kanadi je res močen toti sistem, da ti gradivo dobiš naprej, se vnaprej na njega pripraviš, recimo mi smo dobili pred vsakim predmetom približno 10 strani dolg neki znanstveni članek, ne, ki smo ga mogli prebrati in smo o njem debatirali. Ni bilo toliko, da bi recimo učitelj, predavatelj bilo kaj predaval, ampak je bolj kot neka debata, o kateri smo vsi že imeli vsaj neki nivo znanja. To mi je bilo recimo v Kanadi neki zanimiv princip, pa tako zelo všeč, nekaj drugačnega. Recimo na Škotskem, pa ne bom nikoli pozabil, so bili zanimivi, kako so se pisali izpite. Tam so bili izpiti v takem stilu ogromne hale, recimo tam nas je bilo na v bistvu korporativnih financah kar 600 in smo vseh 600 naenkrat v ogromni hali pisali izpit. To je izgledalo tako, da je bilo 35 nadzornikov, 600 nas je pisalo, vsak je imel samo eno kulico, male mize, to je bilo, se mi zdi, taka vrhunska, ko nas je 600 živčnih čakalo pred halo, potem smo pisali, to je bila taka nora izkušnja. Ampak še ena stvar, kaj pa se mi je tako mogoče vtisnila v spomin, ne, koliko mi dejansko smo znali, ne, vsi, ki smo prišli iz Ljubljane, ne, iz ekonomske fakultete, v Kanado pa na Škotsko, mi smo bili tam praktično med najboljšimi po vsem nekem znanju, kako hitro so nam neke stvari bile že jasne odprej, kakšne osnove smo imeli. In jaz sem dobil še eno potrditev, koliko je res močna naša šola tu, ne. Mi smo tam bili absolutno enakovredni, če ne rečem še par korakov pred študenti, pa smo tam se v bistvu bili ob bok študentom z Bocconyja, St. Gallna, London Business School, ISAC, vsemi temi znanimi, ne, in se mi zdi, je bila to taka neka še dodatna potrditev, da se pa na tej fakulteti nekaj dela absolutno prav, ne. Ja, mislim, zdaj, tako sem rekel, moja izmenjava v Avstriji je bila malo krajša, ampak glavna razlika, bi jaz rekel, bila to, tam sem se prvič srečal z nekimi moduli, a ne, se pravi, mi imamo tu pač semestre, imaš skozi cel semester neke predmete, imaš tudi neke modularne predmete, ampak v Avstriji je pa to že skoraj bolj pravilo kot pa izjema, a ne. Se pravi, imaš pač neke, kot da bi imel neke šprinte neke vrste, imaš 3, 4, 5 tednov, se pravi, predmet, izpit in ga zaključiš in greš naprej. To je mogoče neka taka glavna razlika. Bilo je zelo zanimivo, ker sem imel en predmet, avstrijska šola ekonomije, na katerega smo se sicer, se nas je prijavilo 5, na koncu sem ostal sam in sem imel 2 profesorja. To je bilo neverjetno zanimivo. Res je bilo čudno, no, ker pač sem bil sam predavalnik, sem imel
gostujočega profesorja iz Francije, pa enega profesorja iz Avstrije, ki je bil, če ti kdo reče, opiši avstrijskega profesorja, je to avstrijski profesor. Res naramnice, metuljček, vedno zrihtan. In je bilo res zanimivo. No. In tam sem imel za izpit, vem, da sem mogel pisati esej, in tam ni šans, da bi karkoli lahko prepisoval ali poplonko, ker sem imel dva profesorja, ki gledata sam tebe. A to je počutek tako nekega privilegiranega, recimo, da si bil zdaj sam z dvema profesionalcema oziroma z dvema. Ja, recimo zdaj, če gledam nazaj, se res počutim privilegiranega, takrat pa mogoče sem bil malo preveč v spotlightu, veš, nisi mogel izkoristiti one karte, da se malo skriješ v množici. Pač, če je bilo vprašanje, si ti edini mogel dati odgovora, ne, tako da zelo zanimive izkušnje iz tega aspekta. No. Kaj bi bil razlog, da si ostal sam oziroma zakaj se je tako zgodilo? Mislim, itak se nas je že v štartu prijavilo ful malo, se pravi, tam se tudi prijavljaš pol na predmete, a ne. Se nas je prijavilo 6. To je bil predmet, ki je bil zelo tak filozofsko-ekonomski, veš, avstrijska šola ekonomije, pa malo filozofije, pa vsega tega in očitno ni bilo interesa, jaz pa pač sem vztrajal še naprej, no, tako da. Zanimivo. Ko ste razlagali, v bistvu, ker sem se nekako preslikal malo na Škotsko, no, Avstrijo, tega profesorja, zdaj, ko je zrihtan, tule še nisem nobenega videl s temi Hosenträgerji, tako da to bilo res zanimivo. Ja, okej, zdaj pa dajmo se mi pomakniti proti koncu študija, oziroma kdaj se je začela pa oblikovati ta ideja o Linebookingu. Zdaj, prej ste omenili, da ste imeli še eno drugo podjetje, oziroma da ste founderja tretjega, ki pač je founder Linebookinga, spoznali na Innovative Onlinerju. Tako. V bistvu Mija z Markotom smo bila soigralca na nogometu, odkar smo bila 5 let stara, tako da si pa se družila takrat, v vezanih obdobje smo malo zgubila stike, on šel v Ljubljano že srednja šola, in takrat v bistvu, ja, je bilo tako, da smo mi kar zelo radi hodili na vse hackatone, ne. Ni bil samo Innovative Onliner, bil je tudi Business Hive, bilo jih, jaz mislim, da kar ena par, mi smo bili takrat skoraj, jaz bi rekel, neki profesionalci v hackatonih. Mi smo to tako zelo resno vzeli, na vse hackatone šli, se pripravili, tudi kakega zmagali, tudi kakega izgubili, ne, pa bili žalostni. Teda, ampak potem v bistvu smo nekako videli, da nekako vsi trije skupaj zelo dobro klapamo. Midva z nekako bolj biznis vidika, Marko z bolj tehnično-programerskega tega vidika, ker je hodil na feri. In pol smo v bistvu, ko smo se vsi trije vrnili iz izmenjav, jaz smo si še takrat nekaj SMS-a pisala, da je izmenjavo, in ker smo pa midva vedela, da ima vzela absolventa. In se pravi, mi smo takrat se vračali iz izmenjav konec marca, imeli smo pa leto pa pol časa. Se pravi, v bistvu bi mogel biti še do oktobra, in pol še eno celo leto pa pol smo v bistvu dejansko imeli časa, ne. In takrat smo imeli kar nekaj idej, iz katerih, vem, da bila ena lista 10 idej, in ena od teh bi takrat postala firma, postala 11, ter smo mi odprli svojo oglaševalsko agencijo Statero, ne, ki je tudi do neke mere aktivna še danes, ne, in je to, se mi zdi, bilo neko vrhunski poligon, da smo se mi ogromno stvari naučili, da se tudi že ekipa tam začela osnovati, ne, teda to je bilo neki začetki, ne. Ja, mi smo dejansko tudi v nekem res dobrem času bi rekel tudi, da smo zaznali neko priložnost na trgu, a ne. Se pravi, ta koronski čas je prisilil tudi podjetja, da so se začela digitalizirati. Po drugi strani pa pač je bil vrhunski timing res to, da smo vsi dejansko imeli čas, da začnemo graditi podjetje, a ne, ker to pač kar nekaj energije pa fokusa vzame in sploh na začetku zelo težko vpelješ obe zgodbi hkrati uspešno, a ne. Jaz bi rekel, takrat je bila celo sreča mogoče, no, da se je zgodila korona, da sta ti pa Marko prišla prej, da smo štartali to, kar smo štartali, no. Kar se tiče pa samega Linebookinga, to smo pa v bistvu začeli z nekim načrtovanjem ali kakorkoli, približno 3 leta pa pol nazaj, nekaj takega. Zdaj sam Linebooking kot podjetje oziroma kot aplikacija na trgu zdaj prisotno 2 leti pa 10 mesecev, direkt, ja, se pravi z januarjem 2023 smo uradno šli live, ampak logično, prej pač rabi še nekaj časa za sam razvoj, tudi ogromno časa smo namenili analizi trga, analizi kupcev, vsega, ne. Se je pa sama ideja porodila zelo organsko, no, kar se tiče Linebookinga. Jaz bi mogoče najprej se osredotočil še na ta list idej, zdaj smo malo šli v Linebooking, še šli do tja. Rekla, da prvo podjetje bo, se pravi, marketinška agencija, ampak še pred tem ste imeli pa spisan list idej. Zdaj, a ste imeli kak pristop do tega, mislim, da ste te ideje spisali, kaj, ne vem, vsakih je nekaj dal, en dal vse ideje, pa stanilo, da samo tako je, v redu je. Mislim, tako me zanima, kak so bile te ideje oziroma kako ste se lotili tega.
takrat vem, da smo vsi nekaj idej prispevali. Ja. Pa jaz sem imel vedno s sabo eno beležko in ko se mi je bilo kaj v življenju zgodilo, pa sem čutil, to je pa bila poslana. Jaz sem si tisto pač zapisal, ne, sem pač tisto beležko imel nonstop dejansko s sabo. In so bile take razne ideje, ne, take res od najbolj norih. Vem, da smo takrat zelo verjeli v to, koliko imajo žuželke proteinov, pa da bi to bilo lahko dobri sneki. Take, ene so bile od piče, ene so bile malo bolj konzervativne, ampak pol iz tega dejansko smo nekako skozi hekatone mi verjeli, da imamo študenti že neko uporabno vrednost na trgu dela, pa da ne dobimo nekih pravih priložnosti na trgu dela, ne. In skozi ta bila tista neka prva ideja, ki je bila v bistvu neka kot inspiracija strani hekatonov, da bi mi imeli neki poseben študentski servis, kje bi študentje dejansko neka relevantna izkušnja v relevantnih podjetjih, pa neki impact dajali že, ne. In takrat smo bili tako, ne moramo mi o tem samo govoriti, pravimo prvo preizkusiti, če lahko mi trije damo realen impact podjetij. In takrat je nastala digitalna oglaševalska agencija, Ja. nikoli pa servis, ne, tako da skozi to je tako Ja. nekako tisto ratalo. Smo se pa mi res zelo, kako bi rekel, strukturirano pa strateško lotili. Se pravi, mi smo imeli idejo, želimo odpreti podjetja, ne. In pol smo dejansko res imeli tu brainstorming, jaz spomnim se, da smo imeli klice, da smo si zapisovali ideje, tako kot jaz rekel, milijon nekih totalno pač odpičenih idej. Se pravi, ampak mi nismo bili, bi rekel, tip podjetnika, ki pač dobi idejo pa odpre podjetje, ampak smo šli the other way around, a ne, in smo se tega ful strukturirano lotili. Ampak kar je pač pol, bi jaz rekel, tudi največji čar podjetništva je to, da ti konstantno pivotiraš, pa, kako bi rekel, prilagajaš svojo zgodbo, a ne, in tudi tako kot rekel, na koncu nikoli ni prišlo do te platforme oziroma študentskega servisa, ampak danes sedimo tu kot soustanovitelja Line Bookinga, ne, in ključno je samo, da nekaj začneš, a ne, pol pa te že nekaj pelje ta pot. Zdi se mi pa tudi, da nam je to metodologijo, kako te neke razne podjetniške ideje med sabo tudi malo testirati, primerjati, tudi vprašati, koga dejansko s trga, kaj si misli o tem, nam so dali tudi tu profesorji s katedre za podjetništvo, absolutno, ne. Mislim, jaz sem že v drugem letniku je bilo, pa že v prvem nekaj delali na nekih realnih projektih, smo mogli že intervjuvati ljudi. Se mi zdi tudi iz tega vidika, da je bil to neki dober temelj, da smo vsaj nekako imeli neko ogrodje v glavi, da smo vsi trije vedeli, kaj pa kako začeti, ne. Tako da tudi tu je bila ekonomska fakulteta nam dala neko ogrodje razmišljanja, ne. Ja. A pa vaju ni bilo nikoli strah, dostikrat nekaj gostov, ki so recimo tako tudi iz podjetniškega sveta, sem že vprašal, no, pa smo rekli, a veš, tisto, ko vprašaš ti enega kolega, kaj si misli, ali pa ne vem, neko skupino nekih tvojih, ne vem, družine ali pa znancev ali pa nekih sorodnikov, pa lahko le takoj, ne vem, se moraš misliti, brez veze, dajte rajši kaj drugega delati. A vas je bolj kdaj, kle ste imeli podobno stvar, ali je bilo kaj strah, oziroma ste bili toliko, a ne, ke se zdaj testiramo, pivotiramo, ne vemo zdaj čisto točno, kaj bo, da bi mučeno rekel, pa saj nič pa ne bo, dajmo rajši nekaj drugega. Mislim, kar se mene tiče, jaz mislim, da ne, ker mi smo se res pač odločili smo se, odpremo, pač začnemo nekaj delati, in če nekaj fejla, bomo pač nekaj drugega. Zdaj so idealna leta, a ne. Jaz mislim, da smo mi tu šli celo en korak dlje, ne. Jaz vem, da marsikaterega gosta s prakse, pa tudi predvsem profesorja, ne, mi smo jih na kave vabili. Pa mi smo rekli, mi to jim pičali, njim idejo, pa za mnenje spraševali. Jaz mislim, da smo z marsikaterim profesorjem bili pa tudi po večkrat na kavi. Eni so skozi ta proces tudi, bi rekel, dobri prijatelji postali, pa smo še zdaj tako na vezi. Teda se mi zdi to zelo lepo, se mi zdi tudi to en vidik ekonomske fakultete, ki ga ljudje ne izkoristijo, ne. Ne zavedajo se, koliko imajo določeni profesorji znanja, izkušenj, koliko so že oni v podjetjih videli, med drugim so tudi to investitorji. Tega se mi zdi, da se bistveno premalo zavedajo študentje, pa premalo izkoristijo, ne. Jaz bi rekel, da mi to smo izkoristili. Mislim, tudi neki nasveti od določenih profesorjev so bili, jaz bi rekel, da neki močni momenti v naši firmi, ne. Vem, da nam je en profesor rekel, da Da smo weekend startup. Ja. To je bil, jaz bi rekel, da to je bil ključni moment, zakaj smo pol res šli fokusirano za Line Booking, a ne, ker mi smo na neki točki obe firmi hkrati furali, a ne. In pol je pač on profesor, ko smo šli na kavo, spomnim se, da smo tu zraven ekonomskega smo šli na kavo in se pogovarjamo, in on nam pa samo reče na neki točki, fantje, pa vi ste weekend startup. Kako boste vi tekmovali proti ostalim, a ne, in mi smo bili v tisti točki, okej, očitno res moramo pač dropati eno, pa se fokusirati na drugo, a ne. Zakaj pa je bilo v tisti točki, da vam je v bistvu to rekel, da ste weekend startup, kaj ste takrat v tisti točki dejansko počeli, oziroma zakaj ni bilo neke, bi rekel, možnosti za neko nadaljnjo rast, ali pa da ste že v bistvu failali tule na prvi točki, da sploh brez veze, da. Ja,
Mislim, veš, kaj je bilo pri nas? Mi smo dejansko imeli agencijo, ker smo imeli nek nabor strank, a ne, tudi agencija na koncu dneva zelo lepo rasla, organsko, bili smo zadovoljni z rastjo z vsem, po drugi strani smo pa vedno imeli željo po tem nekem lastnem produktu, ki ga lahko pač skalaš, a ne. In takrat se je pač pojavila ta priložnost za line booking, in smo začeli vzporedno s tem razvijati idejo o line bookingu, ampak čez teden pač nimaš toliko časa, logično, ker je tvoj fokus na strankah, a ne, če te pokliče stranka, ne dvigneš telefon, pa rešiš težavo. In dejansko smo mi pač začeli s konceptom delovnih vikendov, kjer smo v bistvu pač nabrali core člane ekipe in smo imeli delovne vikende in smo takrat pač res premikali line booking, koliko se da, in takrat je bil fokus sam na lineu, ni bilo telefonskih klicev, ni bilo mailov, ni bilo nič. In v bistvu skozi ta pogovor, a ne, on pač to tudi nam rekel pač, če želite, da line booking uspemo, boste mogli na neki točki namenjati krepko več časa kot pa temu, a ne. Zato smo bili pač ožigosani kot vikend startupa, ne. Ja, ampak dejansko smo delali cele dneve, ne, ampak startup del so bili vikendi, ja. Ja. Ja, ampak je bilo tudi to lepo obdobje. Takrat, mimogrede, sva se tudi Mija vrnila, pač naredila magisterij, ne, ker ta je bilo v bistvu absolvent, je bil takrat diploma, pol pa sva Mija pol leto pa pol, kljub temu, da smo takrat že imeli firmo, ki smo vsak dan delali, pa že bila ekipa, pa so že bile plače, pa že bilo vse, ne, sva vseeno se takrat Mija vrnila pa zaključila še magisterij. Je bilo tudi še takrat je bila vpeta ekonomska fakulteta, ampak takrat, jaz bi rekel, da skozi malo drugačne oči smo gledali neke stvari. Takrat jaz bi rekel, bilo kaj smo se menili, sva Mija gledala skozi prizmo ali agencije Statera ali line bookinga, ne. Je bil to že neki čisto drugi pogled. Vsaka magistrska, seminarska, ja, itak bomo na našem primeru delali. Finance, ja, itak bomo na našem, da se še tam nekaj naučimo. In jaz bi rekel, smo to nekako tako dobro izkoristili, ne, za sebe si malo pač imeli že neki projekt, ker smo nekaj najboljše, da razmišljaš dejansko o nekem projektu, ne. Strani, ko poslušaš predavanja, kaj čisto druge neke. Ja, se dejansko si lahko penil neko teoretično znanje, Seveda. pa neke te stvari dejansko na praktično stvar, kjer sta v bistvu vidva dobesedno počeva. Ja. Je Bolj ful- osebno doživiš predavanje, tako zelo se te, vsaka informacija se te zelo dotakne in jaz sem bil postaviti, da sva zaradi tega tudi iz faksa več odnesla, ker smo bila še bolj vpeta, bolj jo je zanimalo, spraševala, ono, tisto, tretje, se je to taka bolj, še bolj mogoče intimna izkušnja s faksom, ne. Pa si lepo povedal. Se res lepo povedal, ja. Zdaj pa mogoče največ, ko zdaj omenjamo ta line booking, pa da ste pol iz tega weekend startupa se pač konkretne lotili stvari, pa mogoče zdaj pa bi šla najprej na default, a ne, v bistvu podjetništva, ne, mi z neko idejo rešujemo nek problem, ali pa pač prepoznamo nek problem, pa ponudimo rešitev. Ja, kje ste se vi zdaj spomnili ta line booking, da bi pa zdaj vi ponujali rešitev, ne vem, frizerskim salonom, wellnessom, tako, iz tega vidika me zanima. Ja, mi smo v bistvu, kako bi rekel, izhajali smo iz lastnega pena, tako tu bi rekel, da smo imeli mogoče malenkost privilegija, ne, ker smo dejansko mi sami že skozi naše agencijsko delo začutili ta pain naročanja. Mi smo imeli kar nekaj strank, ki so imele ta element naročanja, ki so imele neke storitve, mi smo za njih pač izvajali oglaševanje. In pač tudi naš fi na koncu meseca je bil odvisen od tega, ne. Tudi naša motivacija je bila, da čim več ljudi gre skozi to spletno naročanje, da pa dejansko pride na termin. In mi smo šli ful v neke detajle, tu se pravi od testiranja barv, do tega, kako hitro se forma sprovede, vse to. In na trgu ni bilo nekih takih rešitev, ki bi omogočale, se pravi, tak način testiranja. In takrat je v bistvu, mislim, celo prvi Marko tu naredil neko raziskavo, če obstajajo neke take pač konkurenčne rešitve. So sicer obstajale, se pravi, so dobro reševali problem naročanja, manjko je pa ta nek marketinški aspekt, nekaj več, nekaj, kar smo dejansko mi rabili za lastne potrebe. In jaz bi rekel, da takrat je za prvotno idejo oziroma prvotni razlog, zakaj smo šli v to, je bila sigurno malenkost slabša raziskava trga, malo norosti, pa malo te želje po lastnem produktu, da smo pol rekli, gremo v razvoj, se pravi, lastne aplikacije za naročanje, ne. Kako ste se pa, dajmo tako zdaj, mogoče se kdo sprašuje, pa kako je zdaj to raziskavo trga naredim, kako ste se vi lotili? Tudi če je bilo zdaj tako malo Jaz bi rekel, na da počez, ampak zelo na počez je bila ta raziskava konkurence. konkurenca, tako. Ja. Ja. Mi smo takrat googlali vse žive neke ključne besede in smo si pisali v en dokument vso konkurenco. In to smo naredili, roko na srce, zelo slabo, ne. In smo se pol z glavo vrgli v to, pol smo se pa, jaz bi rekel, da lotili zelo učbeniško spet, ne, ker smo se o tem tudi dosti pogovarjali in smo šli na 100 intervjujev. Naredili smo 100 intervjujev s potencialnimi nekimi strankami našimi, s potencialnimi uporabniki. Mi smo takrat vedeli, da naročanje je prisotno
30 industrijah in mi nismo vedeli, katera industrija bo fokus takrat. In smo dejansko se mi pogovarjali od avtomehanikov, optek, gokardov, nikaj ni. Vsakem smo jih povabili, poklicali, rekli, mi smo tu zdaj še vedno študentje, bi šli, pa bi nam povedali, kako vi zdaj naročate, kako imate termine urejene. In skozi to smo šli na intervju, smo si naredili zapiske in smo pol te zapiske, v bistvu vsi takrat neki prvi člani ekipe brali, si izmenjali mnenja, se o njih pogovarjali. Skozi to pa pol v bistvu začeli z nekim pol prvim prototipiranjem pa nekimi nadaljnimi koraki. Ampak vse se je začelo z neumno raziskavo trga, pol pa z kar ogromno, jaz bi rekel, zelo dobrih intervjujev, ki so nam dali neki dober temelj za razumevanje problema naročanja, ker je mogoče malenkost bolj kompleksen, kot se zdi na prvo žogo, ne. Kako pa je bilo takrat, ne vem, kdo je klical? Ja, A ste vsi trije klicali? ja, vsi trije. Vsi trije smo izvali intervju, ja. Ja. Ponavadi imamo, vem, da je bil to pri podjetništvu na predmetu zmen tiska, bo treba res neko pol. Pa je bilo manj kot 100 intervjujev za zdaj. Ja. Ampak kot študent ima vedno problem na naziv, zdaj moram pa res nekoga poklicati, ne. Ja. To je vedno težko. Kako ste se vi tega lotili, pa v bistvu mogoče ta strah pred zavrnitvijo, ne, ker mi ne vemo, zdaj bo ta iz Gokarda rekel, pa kvazi kleni študenti, kao ima neko rešitev, ne. Tako mogoče me to zanima. Mi smo takrat, jaz bi rekel, bili celo v nekem privilegiranem položaju, zato ker mi dejansko nismo nič prodali. Mi nismo imeli kaj prodati tem ljudem, ne. Mi smo samo rekli, glejte, nas samo dosti zanima, bomo še mi plačali kavico, dajte se samo z nami dobiti. In jaz bi rekel, da takrat je več kot polovica se nas dobesedno usmilila, pa rekla, te pa pridite, ne. Da mi smo tu imeli neki dober neki procent teh, ki smo jih uspeli dobiti na neko tisto kavo. Ampak ja, so bile tudi pol tu ene zelo zanimive kave, tudi že prednji je bil produkt, smo že šli na en sejem, ne, sejem za tetoverje, smo šli tudi v živo na en sejem. Mi smo si kupili štand na sejmu, ni bil štand, bila je. Pa niste še imeli nič? Ne. Imeli smo samo neke vrste prototip Dizajne, veš. nič. Aplikacija še ni delovala. Smo si kupili štand, oziroma ni bil štand, bila je mizica, Mizica. taka ena okrogla mizica na tetoverskem sejmu. In jaz pa Marko smo takrat šla in mi nismo razumela tetoverjev, ne. Jaz sem prišel, Nobenih ni. nobenih ni. Ja. Jaz sem prišel takrat kot poslovnež, sem bil v obleki, v salonarjih, prijema tam vsi v črnem, in so mi da tam ni še, da niti pogledali. To je bilo, ampak nizko stak smo nekako. Pa imeli smo eno tako zelo veliko belo platno z lime znakom. Vse ostale stojnice so lepo črne, tako da to sekali smo ven, a ni to dobro iz marketinškega vidika, to vrhunsko. Ja. Vsi so se nas zapomnili, ni še pa se ni hotel pogovarjati. Ampak to je bila taka tudi neka zanimiva. Jaz bi rekel, da smo mi tu bili zelo proaktivni pa pogumni, da smo hoteli res čim več zvedeti, pa se čim več naučiti od čim več ljudi. Marsikdo to naredi neki tako težavo oziroma se zmoti pri tem nekem pristopu, da se neko vatico noter, pa bolj niti ne pogleda ne levo, ne desno, ne nikoga vpraša. In jaz mislim, da smo to mi takrat gledali nazaj, se kar prav obrnili, no. Jaz mislim, da smo sam teti proces, se pravi intervjuvanja, pa tudi potem prototipiranja, pa celotna ta faza MVP-ja, da smo jo kar dobro izpeljali, učbeniško, no, čisto. Bi pa rekel, da so tu ful pomagali tudi izkušnje od prej, se pravi tudi agencijske izkušnje, a ne, ker tudi tam smo imeli ogromno nekega stika s strankami, ogromno nekih zavrnitev, pogajanj, vsega, ne, in se mi zdi, da nam je ravno ta digitalna agencija dala neko tako zdravo bazo, tudi samozavest, da tudi ni bilo pol tako težko narediti tistega klica, pa iti na intervju, pa ne vem, tam postaviti neka vprašanja, ne. Čeprav na tetoverskem sejmu ta MVP v bistvu bil sam tisti bel logo. Mislim, ta logo, ni bil še nekega produkta dejansko. Tisto je bilo, Ne. ja, Pod MVP-jem. ja, tisto je bilo. Ja. Ampak ste pol kaj kontakt, oziroma ste pač prepoznali ta segment pol tetoverjev, recimo? Ja, smo ga, jaz bi rekel, da zelo dobro spoznali, čeprav res se niso hoteli z nami pogovarjati, ampak smo ga pol nekako tako posredno, se mi zdi, zelo dobro spoznali, pa tudi začutili. Ja. Pa tudi kar nekaj uporabnikov imamo, tudi danes tega segmenta. Tudi en od prvih teh, s katerimi smo bili na intervjuju, po nekih družinskih povezavah, je pol postal in še danes je srečen uporabnik Linebookinga. No, tudi to je lepo videti, da so eni od teh, ki so bili intervjuvani, tudi pol z nami še v bistvu danes, da jim dejansko smo njihov problem takrat je reševali, pa ga rešujemo še danes, in to je lepo videti, no, ko so po več let že eni z nami, ne, je to ful tako neko zadoščenje, ne. Ful zanimivo je tale s tetoverjem, vse in tam je res. Ja. Dobra, kaj pa zdaj nadgradnja tega potem naprej, da smo mi prišli, da ste v bistvu nekako iz tega širokega segmenta, ki ste pač tipali, se pravi, kje bomo zdaj mi pač res neko rešitev ponudili, kje je dejansko nek problem, se je pol najdel, da so to, ne vem, frizerski saloni, pa so to wellnessi oziroma kozmetični saloni, kakorkoli.
Kako ste prišli do tega, da ta nek potek naprej, me zanima? Ja, mislim, mi smo v bistvu, jaz bi rekel, da ti intervjuji so nam dali prvo kot prvo neko jasnejšo sliko, a je sploh potreba na trgu, v katerih industrijah je potreba, ne. Zato, ker mi smo v resnici na začetku mislili razvijati za eno čisto drugo industrijo in pol smo na koncu videli, da ta industrija nima takega paina, plus da je ta industrija absolutno premala za Slovenijo, da bi lahko neki pač konkretni denar delali iz tega, ne. Se pravi, mi smo v bistvu s pomočjo teh intervjujev, prvo smo pač pogledali, kaj so neke funkcionalnosti, ki se križajo, a ne, se pravi, da lahko pobereš neke, mi temu rečemo low hanging fruitse iz vseh industrij. Po drugi strani smo pa pol na podlagi tega je tu pač tudi Nec naredil ogromno nekih pol finančnih analiz, se pravi, kak je total addressable market, se pravi, kje dejansko se skriva največ denarja, pa tudi največ potreb po neki taki aplikaciji, a ne. In pol smo na podlagi tega smo šli produktno razvijati samo aplikacijo, malo bolj v smer tiste industrije, čeprav v tisti začetni fazi smo še vseeno bili malo all over the place, ker ti hočeš, se mi zdi, to je tudi malo, to smo se glih pogovarjali tudi z enim od naših mentorjev, da je to malo problem tudi nas Slovencev, da hočemo kar vse poservisirati, a ne. Tujci so znani po tem, da si izbere eno nišo, pa gre globalno, pa je tam najboljši, mi pa bi kar, pa dajmo frizerje, pa dajmo še tam wellnesse, pa dajmo še tam bazen, a ne. Se pravi, in smo tudi mi na začetku bili malo all over the place, ampak pol čez čas se je pa to kar skristaliziralo in smo šli bolj v to beauty industrijo, a ne. Je pa, jaz bi tu pa še eno stvar poudaril, da pa je neki element naročanja pri marsikateri industriji bolj ali manj tudi enak, ne. Ker mi tudi danes v bistvu podpiramo, pa imamo uporabnike iz več kot 30 različnih industrij, ne, zadovoljne uporabnike iz več kot 30 različnih industrij, tako da je tu neki presek funkcionalnosti, ti lahko zelo marsikje enak. Ni da se zakomplicira, če bi kdo rad šel v neke močne detajle njihove industrije, tu po mojem nastane pol, ampak neki osnovni princip naročanja, ki ga mi zelo dobro poznamo, pa je marsikje enak, vedno je neki termin, vedno nekdo nekaj izvaja, ne, so tu neki elementi enaki. Smo mi takrat eno metodologijo Where to Play, to je ena knjiga na to temo napisana, uporabljali, ko si po nekih parametrih oceniš, katere industrije so najbolj za tebe, no, takrat in smo takrat se, odločili, jaz bi rekel tudi, da je relativno vredno, no. A to pa zaradi te knjige bil ta beauty industrija, da ste ugotovili, da Ja, takrat je beauty industrija po tej knjigi prišla najvišje, ja. V bistvu in pol smo zelo hitro z januarjem 2023, pa začeli že imeli neki prvi poldelujoči prototip, s katerim smo mi hodili na prve prodajne sestanke. Takrat je tudi ekipo okrepil zdajšnji vodja prodaje Niko in smo potem v bistvu začeli prve lajme prodaje, ne. Jaz se spomnim, da ko smo prvič bili na sestanku, takrat jaz pa Marko, svojim v eni lokalni gostilni pri Ptuju, to je šlo bolj tako zelo na poznanstva, do koga prideš, in smo bila in je oni gospod rekel: "Jaz to kupim." Mi nismo vedela, kaj za narediti, on bi to kupil, kaj je zdaj moramo account postaviti, kaj se zdaj dogaja, nismo sploh vedela, kaj. Takrat hočemo account postaviti, še ni prej tega delo, ni nam delalo, ne. In pol jaz se nekaj z gospodom pogovarjam, Marko že kliče programerje, so vmes rešili, da smo lahko account postavili. To so bile take, jaz bi rekel, zelo lepe romantični trenutki, ko smo v bistvu te neke prve prodaje izvajali, to je bilo res zelo lepi časi so bili takrat, ja. A v bistvu ste šla vi takrat v to gostilno zdaj, Ja. tako čist v veri v bistvu, ne vemo sploh, kva bo. In pač nista pričakovala oziroma sta bila pripravljena na to, da bo gospod kupil, ali sta si pač samo mislila, če bo kupil, bo super, če pa ne, pa itak, a ne. Jaz pa takrat, če bi me kdo vprašal, kakšni so procenti, da on to kupi, bi rekla zelo mali, ne. In smo bila, dobro, pa smo nekaj naučili, bova spet neki intervju naredila, ampak pol je on rekel: "Kupim," ni bilo nič jasno, pa rekel še, da letno kupi. Sploh nama nič ni bilo jasno. Ja. Ja, je rekel, da celo leto bo kar naprej plačal, ne, tako da to je bilo zelo zanimivo to obdobje takratno. Tudi tu so veliko dela, Marko pa njegov programerski oddelek, ne, takrat so bili tu že zelo hitro se na programerskem delu zelo močna ekipa osnovala, ki je bila praktično enaka z agencije, in jaz bi rekel, da so tudi tu oni imajo, mislim, res, kaj so oni takrat naredili. Dejansko so oni tudi neko obdobje, tako mi dve službi hodili, ne, z agencijo pa še za live in to, kaj je tudi programerska ekipa. Jaz sem zelo ponosen na fante, vsi so še vedno z nami, ne, to je tudi taka neka lepa zgodba, da to ta neka osnovna ekipa bo manj enaka, ne. A je ta gospod iz gostilne še vedno vaša stranka? Ja, v bistvu ima, mi vsaka stranka ima v bistvu neki svoj ID, ne, kot zapovrstni in on Enkica je še vedno z nami. Odlično. Ja. Se pravi, prva uspešna prodaja in pa zdaj v bistvu ena stranka, ki je nekako z vami že od začetka. Tako. Kako ste pa pol vstopali v te frizerske salone? To me zanima, se pravi, zdaj ste verjetno že ta MVP se izboljšal, zdaj ste se naučili, kako pol
če nekdo kupi za celo leto, pol to sprovedete oziroma prodate. Kako ste pa, ne vem, zdaj frizerkam oziroma frizerjem, salonom predstavili, ko že itak so tako po defaultu, a na njihova primarna dejavnost je, da strižejo lase oziroma pač nekomu urejajo pričesko in jim je to pač res posredno, se ne da toliko s tem ukvarjati. No, sem tako me zanima. Jaz bi tu rekel, da mi smo itak prvo smo imeli pač neko idejo v glavi, da zdaj bomo mi naredili aplikacijo, bomo dali oglase in bomo milijonarja, ne. Zato, ker pač itak, če je aplikacija, logično, da nekdo prek spleta te najde, si naredi account, isto kot Netflix, začne uporabljati, a ne. In tu smo, se mi zdi, da smo zadeli prvič v neko tako ledeno goro, da mogoče pa ne bo šlo na tak način, a ne. Da je ta beauty industrija malo specifična. Specifična je že predvsem v tem, da vsi toliko delajo, da niti nimajo časa iti na sestanek, ker imajo toliko dela in v salonu in z naročanjem strank, a ne. In tako da je že ta osnovni pain, da jim rešuješ, se moraš neko turiniti v njihov ta urnik, a ne. Tako da v bistvu, ja, veliko trial and error je bilo na začetku, bi jaz rekel, da smo v bistvu pivotirali iz neke te ideje, da bomo delali klasični marketing in da bomo dobili folk na aplikacijo, do tega, da je takrat tudi Nejc prebral knjigo Sales-led growth pa product-led growth, da smo pol še to dali v naš slovar, na kak način mi zasledujemo rast, a ne, da moramo verjetno biti bolj sales-led. Se pravi, da vrši prodaja, ne marketing. In smo v bistvu skozi ta trial and error smo dejansko pol začeli z gradnjo prodajne ekipe, a ne. To pa boš verjetno lahko največ povedal kot bivši vodja. In spet, kje se je začela gradnja prodajne ekipe? Ja. Mislim, to je res tako hecno, kako se ekonomska fakulteta prepleta vse pore naše. Ja. Bili smo tu na Malci, takrat, ko smo še bili na magisteriju, in je bil en sošolec Niko in je on rekel, da gremo skupaj na Malco, smo bili že takrat prijatelji, in on ob Malci tu na ekonomski fakulteti v menzi reče: "Jaz bom pa vaš prodajalec." Ja, se heca, ne, kaj zato se mi zdaj bomo začeli nekaj prodajati, nismo še sploh prodajali. In sem bil tako, dobro, ne, te pa daj pridi na neki razgovor, intervju, in takrat v bistvu je Niko postal prvi prodajalec in še zdaj eden od najbolj pomembnih članov absolutno Lajma, ne. Tu je spet, tu je bila neka ekonomska fakulteta, dejansko pa je pri nas prodaja, se slišimo, se dogovorimo za sestanek, pokažemo, da vidijo v živo, zdaj je tudi v živo element, da vejo naši uporabniki, da nekdo stoji za aplikacijo, da vidijo obraz za aplikacijo, da si zaupamo na koncu dneva, no, se mi zdi, da tu pri nas tudi neki stik igra zelo pomembni element, ne. Tudi skozi ta stik, ko imajo oni dobre izkušnje, ko so zadovoljni s programom, tudi dobimo pol neke nove priporočila, od gre hitreje. To je tudi ta neki element v živo, katerega se na začetku sploh nismo zavedali. Igra pri nas ključno vlogo, tudi na sejme hodimo, ne, recimo bili v petek, zdaj gremo v Novi Sad na sejem, par vikendov zdaj smo bili v Sarajevu, ta vikend smo bili na Ljubljanskem gradu, pol gremo v Portorož. V bistvu smo zelo tako, radi gremo med ljudi, pa tudi tam se še vedno dosti naučimo, ne, mislim, zdaj, ko nekdo dlje časa uporablja našo aplikacijo, tudi gleda skozi neke druge oči in tudi da neke zelo dobre pa konkretne ideje, kako smo lahko mi še boljši, no, in mi smo za take dobre ideje kot neke gobe in vsak dan probamo imeti boljšo aplikacijo, ne. Ja, jaz bi tu rekel, da smo se hitro naučili to, da ni nujno, da če imaš digitalni produkt, da boš lahko vse izvajal digitalno, da je ta osebni stik za določene industrije, za določene produkte še vedno zelo pomembna, ne. In to pač, bi jaz rekel, da smo mi skozi ta proces ugotovili, a ne, da bo pač treba poklicati, iti na sestanek, častiti eno kavico, pokazati aplikacijo in, a ne. Pa lepo je videti, da se skozi to gradijo neka prijateljstva, tako ali drugače, ne. In tudi smo bili zdaj že pa jaz mislim, da kar na par stotih otvoritvah salonov. Tako je to lepo videti, tudi da ko kdo recimo otvori salon, nima na začetku nič terminov, začne uporabljati line booking, preko spleta naroča pa enkrat ful terminov. Tako se mi zdi, da to, ko si ko neke vrste sopotnik tem podjetjem, meni je to ful všeč, ko vidiš tudi, kako oni iz dneva v dan napredujejo, imamo neke skupne padce pa vzpone, ne, se mi zdi zelo lepo videti, ko si tako prisoten v neki industriji, ne. Ja, res je lepo, v bistvu, pa moč na tej točki, ko si prej rekel, da mi Slovenci radi kar poservisiramo, bi najrajši poservisirali vse, ne. Me zanima, zdaj tule je tudi Slovenija geografsko je kar zelo razpršena, oziroma tudi ti saloni, frizerji pa wellnessi so tako res povsod razpršeni. Kako se bomo tukaj lotili najprej, a ste imeli tako, ne vem, zdaj bomo prvo v Ljubljano, pa bomo pol šli na ven, ali ste skakali tako čisto? Mi smo skakali. Mi bi jaz rekel, da nikoli nismo bili na točki, ko bi zbirali pa grupirali, zdaj prvo Ljubljana, pol Maribor,
Jaz se spomnim, da če je bilo treba, si se usedel v avto, pa si šel na mit v Goričko, v Mursko Soboto, pa si prišel pol nazaj v Ljubljano. Se mi zdi, da tu sploh v neki točki na začetku, ko si, da pač preprosto ne moreš biti zbirčen. Tu pač se boriš za vsakega potencialnega kupca, ki je na trgu. Ne. In to je še danes, ne? Ja, absolutno. Ja, da moraš ohraniti to mentaliteto tudi. Zato, ker če se upočasniš, pa to te bo pač prehitel na neki točki nekdo drug, ki bo pa ohranil to mentaliteto. Ne, tako da. Ja, tak je še danes, recimo tudi danes je bil sodelavec, ne, je bil kar na parih sestankih v nekih zelo zanimivih dolenjskih koncih, ne, drugi sodelavec je bil danes že na Gorenjskem, to smo v bistvu zelo prisotni po Sloveniji, no, je to, se mi zdi, narava našega posla, ampak je tudi to en lepi del, da spoznavaš našo lepo Slovenijo, ne, marsikateri lepega ne bi človek spoznal, če ne bi bilo zaradi line bookinga. Jaz mislim, da smo pa zdaj bili, v vsaki vasi že tako vsaj na kakem sestanku kavice, ne, tudi če ne uspešne, ampak marsikateri del Slovenije smo videli, no, tudi čez Italijo, pa ni signala, pa to smo dali, pa bencina zmanjka, to so neke svojstvene izkušnje. Ampak tega je tako, ko bi moč res izpostavila, ko ste šla na sestanek, pa se je zgodil en tak zdaj primer, ko ste pol. Boš ti kako? Čakaj, da razmislim. Ali pa tako mogoče, ne vem, ko si rekel, ne, v bistvu, da se res taka anekdota, ko se ono res reče, zdaj ga jim jaz prodati, zdaj bom, ne vem, tam smo že zmenjeni, zdaj sam še pokažem in to je to. In pol, ne vem, ti znakem benzina, pol za nazaj, ne vem. Jaz se zdaj svojim, recimo, enega sodelavca, Luksa, ko je šel na, polno takih. ja, ko je šel na sestanek tam v okolico, mi smo rekli, glej, nekdaj en od članov ekipe zbolel, pa smo rekli, Luks, idi ti, idi v Maribor, takrat je bil na Ptuju, ni imel avta takrat in je šel z avtobusom v Maribor, na glavno avtobusno in pogleda takrat, da ko ima v navigaciji točno lokacijo, to je pa bilo cca uro pa pol peš ven z Maribora. In je on šel, pa to je bilo še skozi neke parke in je tam po nekih gozdovih, travnikih hodil in je komplet s celim blatom prišel, ampak je pa glih prišel na sestanek, ker si je toliko prej vzel časa, ne, in je prišel komplet s celim blatom tam na sestanek, da sta one dve gospe tam iz usmiljenja, iz ničesa drugega kot usmiljenja, rekli, vzamemo in se še danes naše stranke, ne, ampak je celi blat čez pol Maribora, ampak so vzele, no, ja, to je bila, se mi zdi, taka zanimiva, ne. Imaš še ti kako tako? Zdaj se ne spomnim iskreno, ampak Luks vem, da jih ima polno takih nekih. Ne, ampak to je pa res ekstremno, tako da. Ja. Tukaj se vidi ta passion, da se tudi 1 uro hodi po vseh. To je bilo koncu zaklena stranko, ne, to je v bistvu vse. Tega, takih enih, je bilo kar takih par zanimivih, dobrih, no. Bile so tudi take, da smo šli na robno lokacijo, ne. Recimo imamo enega sodelavca, oziroma smo ga imeli, zdaj prevzel družinsko podjetje, ampak da geografija ni bila čisto prva stvar in tudi včasih kaka lokacija, kje je rekel, idite tja, pa smo bili v drugem koncu Slovenije, tudi to se je že zgodilo, no. Ja, pa bukiral en mit v Murski, pa enega pol ne moreš vsaf. Pa 1 uro imaš vmes časa, da prideš. Ja, tudi to so bile zanimive, ja. Zanimivi logistični problemi. Ja. Ok, zdaj bi se pa moč usmeril še na to, ne, v bistvu zdaj smo govorili, kako ste ta produkt buildali, kako ste ga začeli prodajati, koliko ste bili passion v produkt, se pravi, da ste tudi prehodili kakšno polje, ne. Kako ste pa pol gradili ekipo, se pravi, ne, ste bili trije, pa mogoče me zdaj zanima ta vidik bolj management, se pravi, grajenje ekipe, kako hitro je rastel, kako ste videli potrebe, kako se zaposluje, kaj se je najbolj širilo, prodajne ekipe, bil to IT oddelek, tako iz tega vidika zdaj mogoče bolj iz managementa, ko sta danes to vpeta. Ja, mislim, tako je Nate že prej omenil, kar nekaj članov ekipe je v bistvu iz agencije potem presedlalo na line booking, se pravi, so bili že agencijski kadri, a ne. Se pravi, to so bili dejansko vsi naši developerji, a ne, so dejansko šli k line bookingu. Pol pa, ja, dejansko relativno hitro smo ugotovili, da našo rast pač poganja prodajna ekipa in da pač je treba tudi dodati preprosto prodajnike, a ne, neke uspešne prodajnike in tako se je začelo pol z Nikotom. Ja. In dejansko je prodajna ekipa je trenutno najštevilčnejša pri nas, no, saj ne vem, koliko nas je. Ja, zdaj vse skupaj nas je že dobrih 20, ne. Zdaj, jaz bi rekel, če imamo kako kdaj srečo, pa mogoče vsaj tak kanček neke znanja ali pa intuicije pri line bookingu, jaz mislim, da to, da se s pravimi ljudmi obdamo v pravem času. Da začutimo, koga takrat rabimo in da se to ta prava oseba kar naenkrat nekje prikaže, ne. Tu omenila sva Nikota, pol je bil tudi to tak en ključen kader Luka Nežma, ki je zdaj vodja naše balkanske ekipe, tudi pol tu neki začetni
programerji itak, pol tudi začeti neki na podpori kader, zdaj se širimo, zdaj predvsem zaposlujemo Srbija, Hrvaška, smo tudi v Srbiji pisarno odprli v Beogradu, in se mi zdi, da pismo res imamo srečo, tudi recimo z, da rečemo, okrepitvami v našo družino, ko smo se okrepili to poletje, ja, za 3 dejansko, ne, bi jaz rekel, pismo, pa ko si človek reže misli, pa tolikokrat smo že imeli srečo, pa ne rabimo imeti spet srečo, pa spet smo imeli neverjetno srečo, da jaz ne vem kako, ampak nekako privlačimo nekaj res, jaz bi rekel, zelo super posameznike, pa kaj mogoče zanimivo, če se vrnemo čisto nazaj, ne, da so to vsi mladi, ne. To so v bistvu ali študenti zaključnih letnikov, absolventi, tik po faksu, res se mi zdi, da v bistvu skozi neki naš primer študenti pa zdaj kažejo, tako je bila naša osnovna ideja, da lahko imajo ogromen doprinos v praksi, pa koliko so dejansko to neki lahko že zdaj super kadri. Jaz dam za čisto vsakega v naši ekipi roko v ogenj, da bi ga čisto vsako slovensko podjetje vzelo, tako da sem tu neizmerno vesel, s kakimi ljudmi vsak dan smo v stiku, pa kako se čumamo, ko se okrepimo, da spet najdemo res super člane. No, ta je moja neka najlepša stvar okoli Linebookinga, no, smo, jaz bi rekel, da ekstremno povezani, tudi tako privat, pa kot družina, to je, jaz mislim, da prerasta to tisto druženje v pisarni, danes gremo na pedal, čez vikende se družimo, to je, res se mi zdi, da smo tako kot ena družinica, ne, ja. Res veliko damo na vibe, se mi zdi, da to je tudi ena najbolj pomembnih stvari pri samem zaposlovanju, ker zelo veliko stvari, ki jih mi delamo, ne, okej, dobro, pustimo development, kjer moraš imeti neka predhodna znanja, ampak zelo veliko stvari in prodaja in podpora in marketing je taki, ko se jih da naučiti, zavisi pa od tega, kak si ti kot posameznik, koliko si ti ambiciozen, koliko si se ti pripravljen učiti, sprejemati kritiko in vse to, in se mi zdi, da tu smo imamo res to dobro intuicijo, da pač, če je neki vibe pri človeku, vemo, da bo ta človek v našem okolju lahko dosegel svoj potencial. In pač ja, zaenkrat res, mislim, ekipa, ki jo imamo, ni šans, da bi bili, kjer smo zdaj brez njih, no. Pa vedno več tudi se mi zdi, da damo na neka interna izobraževanja, pa zdaj že prvi so že nekako svoje ekipe vodijo, se mi zdi tako, da se tu nekako stvari zelo lepo sestavljajo, ker smo pač res obdani super ljudmi. Pa tudi tako je lepo videti, ne vem, ob 7. večer v pisarni, ne, to še nas je 5, 6, 7, zavisi od dneva, eni pridejo samostojno v nedeljo delati, mi še nikoli ne reče, pa pridejo. In to se mi zdi, da so pač neke stvari, ki grejo onkraj nekega linebookinga, da to pač res neko močno zaupanje med vsemi nami, no, in to je res lepo videti, no, ja. Ja, ampak ne moram reči, da tukaj sem sreča, se pravi, ne, mi smo ekipa rasla, vse nekako je treba vzdrževati neko kulturo, oziroma se z dodajanjem novih ljudi, ne, veliko novih osebnosti, mislim, pač nekak prečna komponenta oziroma pač prečna neka veščina vseh je podobna verjetno, oziroma se nekako isto čutijo, ampak zagotovo se pa vseeno nekako spreminja, ne, nova osebnost, širi se ekipa, oziroma kako, ne vem, poleg teh nekih zanimivih aktivnosti pa še spodbujate oziroma skrbite za to, da pač res ta neka kultura, vsi se počutijo vključene, pa oziroma vsi nekako vibajo na isti način. Jaz bi rekel, da tu eno vodilo, ki ga imamo mi trije, je sigurno lead by example. Se pravi, da pač tudi mi, kar se tiče nekih delovnih procesov pa tega, pač, da res poskušamo biti zgled vsem ostalim, a ne, zato ker pač, če ne bomo mi kot co-founderji, zakaj bi pol nekdo drug, a ne. Se pravi, tu se mi zdi, da tudi, da je zelo pomembno, sploh če si ti nek startup, če si neko mlado podjetje, da pač, da ti tudi ohranjaš ta passion, ta drive, da spodbujaš ekipo, da jo motiviraš, a ne, da tudi ona v bistvu, da se naleze te dobre energije, a ne. Kar se tiče same kulture pa tega, bi pa jaz rekel, da mi nikoli nismo bili neki fejst zateženi. Se pravi, mi smo zelo fleksibilni glede nekih stvari, vse je stvar dogovora, damo pa izjemno veliko na iskrenost pa na zaupanje, a ne. In tu z vsakim članom ekipe recimo ima vodja vedno one-on-one, zato da lahko tudi oni dajo iskren feedback in tudi iskren feedback imamo najrajši, zato ker na tak način pač lahko rastemo, ne. Do tega, da ima vsak oddelek ima neke weekly sestanke, kjer se pogleda performance, dailye, enkrat na mesec imamo, rečemo, monthly brief, kjer v bistvu cela firma se dobi na bureku in pol vsak v bistvu oddelek predstavlja, se pravi, kaj so dosegli v preteklem mesecu, kak je plan za naprej. Tako da poskušamo skozi neke take zelo vključujoče, ne bi rekel toliko sestanke, ampak neka druženja, skozi to, da je vedno omogočen iskren feedback, spodbuja tako neko zdravo delovno okolje, no, kjer so posamezniki slišani pa motivirani, pa kjer vsak ve, da lahko pove svoje mnenje, pa da ne bo zdaj to mnenje, ne vem, zatrto na način, jaz sem šef, delal boš tako, bom jaz rekel, ampak se vedno poskuša to, tu neka druga mnenja vključiti, no.
Ja, predvsem verjetno, zagotovo ta vključenost in pa da vsak posameznik nekako čuti, da res dodaja neko vrednost, pa nek line booking, mozaik gradi. Zelo hitro napredujejo znotraj tega. Tu bi jaz rekel, da zelo pri vsakem posamezniku, posameznici, saj jaz vidim ful taki hiter, močen napredek in tudi tega se marsikdo zaveda, da živimo v nekem zelo takem hitrem startup okolju, hitro napredujejo in skozi to se mi zdi, je tudi všeč, ne? Da je to vsak dan je nekaj drugačnega, neke izzive in se tudi to nas pol nekako povezuje, no? Da skozi neke izzive pač pol prijemo vsi skupaj močni za eno dobro izkušnjo, ne? Zdaj omenila sta Balkan, se pravi, širite se tudi na recimo tuje trge, dajmo tako reči, na države, naše bivše države, pa me zanima, zakaj širite, oziroma ali ste že po vse kapacitete tule v Sloveniji polajmali, če lahko rečem, ali zakaj sploh recimo Balkan, zakaj ne v bistvu ne recimo Avstrija ali pa, ne vem, Bolgarija? To je zanimivo, mi smo direktno to temo tudi magistrirala na ekonomski fakulteti, na internacionalizaciji slovenskih SaaS, software as a service, kar smo mi, startup podjetje, ne, smo v bistvu to preučevala takrat, in pri nas nekako je bila pot na Balkan zelo naravna, ne, recimo neki večji kupci Slovenije, večji v bistvu naši uporabniki, imajo tudi salone po bivši skupni državi, ne, in tudi skozi to je bilo nekako zelo naravno, da smo mi mogli prevesti aplikacijo, se mogli ukvarjati s novo podporo tudi v teh jezikih in nas je tako nekako zelo naravno potegnila dol, pol tudi je tu v neke velike čevlje pa neko pomembno vlogo ravno sodelavec Luka prevzel, ki je postal vodja Balkana, pa nekako bil, pa še vedno je, gonilna sila tega in potem smo nekako šli z glavo noter, začutili, prvi uporabniki so nam dali dober feedback, prepoznali, da je doli priložnost, ne. Če se malo pohecam, na enem sejmu smo slišali, to je bilo direkt v Bosni, ne, da rajši k kozmetičarki kot pa k zdravniku, ne, da je to neko prepričanje. Ja, mislim, lepota na Balkanu dosti pomeni, še več kot v Sloveniji, ne. In zato smo pol mi šli, in zdaj v bistvu, kaj je to, 3-4 mesece nazaj, odprli pisarne še v Beogradu, s tem mesecu jih odpiramo, zdaj smo glih, osnujemo ekipo, dva sta že, za Zagreb, še se ta fokusiramo, tako da zdaj probamo replicirati, kaj delamo v Sloveniji, nekako na Balkanu, pa v Sloveniji še prostora, absolutno, no, mislim, tu se daleč od tega, da se izstavljali na našem domačem najbolj pomembnem trgu, no, ampak smo se odločili zaenkrat za Balkan, Kaj pa kakšne te razlike, ko ste recimo zdaj, ne, mi smo se zdaj naučili že na slovenskem trgu, pa škle zdaj mi rasturamo in zdaj mi pridemo recimo na Hrvaško pa Bosno, ne. Kakšne so te neke razlike pri prodajanju produkta oziroma že sama sprememba trga, pol sprememba produkta, tako me zanima mogoče. Ti si dal to beograjsko izkušnjo zelo podrobno skozi, ne. Mislim, zdaj, trgi so sigurno malo drugačni od naših, a ne, prva stvar, ki je sigurno pač, ki te preseneti, je razvitost trga, pač bolj južno greš po Savi, bolj je razvit trg, a ne, to, kaj pač je v Beogradu, pa kar je v Srbiji, v Sloveniji še nekaj časa, ne, jaz se pogovarjam z določenimi, ki so pri nas trendsetterji, da razmišljajo, da bi to uvedli, kar je v Srbiji že nekaj časa, tako da trg je zelo razvit, tudi ogromno teh, kako bi rekel, kozmetičarjev že uporablja neke rešitve, ki so jih tudi sami mogoče razvili. Kar se tiče pa same prodaje, pa zanimiva pač ta izkušnja, da je spodaj res vse malo bolj na easy, ne. Dajmo prvo spiti neko pijačo, dajmo se prvo spoznati, dajmo neki proces dati skozi. Jaz se spomnim, da smo bili prvič, ko smo bili v Beogradu, da smo šli pogovarjali smo se z eno, ki je zelo priznana edukatorka, ki ima pač več tečajnic pa tega, a ne. In smo šli na prvi sestanek, za katerega sem jaz iskreno mislil, da je sestanek. Ni bil sestanek, pili smo kavice, jedli smo tortice, bili smo tam v hotelu Moskva in nismo se zmenili nič. In pol smo šli na drug sestanek in sem jaz bil, okej, zdaj pa ker jaz sem pa tudi izmed nas treh najbolj tak tip človeka, ki bi zelo rad pač dajmo se zmeniti, a ne, in gremo dalje, a ne. In bil je potem drugi sestanek smo šli na Skadarljo in smo tam jedli, pili in se nismo pogovarjali praktično nič o poslu. Skratka, četrti sestanek smo dejansko našli pol ure, da smo se pol dogovorili neke stvari. Ja, to je malo specifična dinamika, kar se tega tiče, ampak je pa res pozitivno to, da je trg pač bolj razvit, bolj dovzeten za take rešitve, in pač mi verjamemo, da z našim produktom, da ga lahko uspešno servisiramo. Še boljše kot pa v Sloveniji. Katera država je pa zdaj najbolj zahtevna od teh naštetih za točno to plasiranje? Za zdaj smo prisotni Slovenija najbolj, Hrvaška, Srbija, Bosna pa nekaj malega Švica, bolj kot posledica diaspore. Zdaj,
trenutno največ fokusa dajemo Sloveniji pa Srbiji, ne, in tu jaz bi rekel, da ima Srbija kar ene par takih zanimivih specifik, recimo cirilica že ena od takih, ne. Določeni naši uporabniki hočejo cirilico, ne, to je ena stvar, drugo, trg je izven Evropske unije, že to za samo potegne neke določene izzive, take in drugačne, ne. Tretje pa je tudi po drugi strani vodenje ekipe, ne, je drugačno. Jaz bi rekel, da je bolj zahtevno, kot je voditi ekipo tu, tako da to jaz se zavedam, da so tu neke velike razlike, ki nastanejo, no. So pa res tu take, tudi iz te neke zanimive zgodbe, kako to v Beogradu, kako zdaj, jaz bi rekel, da zdaj že skoraj tudi mi Slovenci vsaki kvart Beograda poznamo, dosti gremo tudi slovenska ekipa predaja znanje dol, to se mi zdi ena od ključnih naših komponent, no. Smo v bistvu non-stop v stiku med državami, tudi oni pridejo dosti sem, teda je to neka taka zelo zanimiva sinergija med Srbijo, Hrvaško in Pa Slovenijo. tukaj si mislil vodenje, kaj je beograjske ekipe iz vidika, da so si toliko drugače od naših? Po nekih stvareh jaz bi rekel, od da nas? ja. Po nekih stvareh jaz bi rekel, da ja, ne. Tudi mogoče to, koliko lahko ti komu kaj se mi zdi, moraš tam kako stvar, kaki feedback malo bolj v celofan zaviti pa povedati. Tako se mi zdi, da so tu neke malo lokalne specifike, predvsem pri nekem vodenju ekipe, ja, pa dajanju neke povratne informacije, no, da so tu neke stvari malo drugačne, no, in posledično, kako deluje firma naša dol, je tudi malo drugačna. Ima neka, je tudi zdaj lepo videti, da se spodaj neka svoja mini kultura znotraj Lime kulture oblikuje, teda tudi to se mi zdi zdaj neka stvar, skozi katero se učimo, skozi katero gremo, no, ja. Zdaj pa za zadnje vprašanje bi vaju vprašal, kje vidita Lime čez 5 let? Ali pa moč, ne vem, čez 2 leti, zdaj če sem dal 5 let predolgo. Pri nas se tako hitro vse dogaja, ne, da je to 5 let, jaz sploh ne vem, kje. Okej, pa pojdimo tako, se pravi Lime vizija za naprej. Ja, mislim, jaz ne vidim drugega, kot pa da pač v roku 2 let, da smo sigurno market leader na trgih bivše Juga, no. Da tu pač ni druge opcije, kot pač, da greš na Lime in tam rezerviraš termina, ne. To so neke moje sanje, pa tudi Ja, si delimo to, ja. verjamem, da bomo to uspeli, no. Kar se tiče pa česarkoli drugega, kakega razlivanja na kake druge trge, pa bomo videli, ne. Fokus imamo na Balkanu zaenkrat. Ja, jaz tudi vidim, kot da smo glavni player na balkanskem trgu in tu smo si nekako vsi smo zedinjeni, ne, da naslednje 2 leti, da posvečamo našo pozornost tem trgom. Zdaj načini rasti pa to imamo kar neke ideje ali pa asov v rokavi ali pa stvari pripravljenih, tako da se mi zdi, da smo tako zremo zelo optimistično v prihodnost z ekipo, s produktom pa z nekimi idejami, ki jih imamo, no. Jaz mislim, da bojo zelo zanimivi časi pred nami, ne, ja. Nič, fanta, jaz bi se vam rad lepo zahvalil, ker ste si vzeli čas in ste pač prišla povedati celo tole vajino zgodbo. Jaz sem se ful zabavil za temi anekdotami. Mogoče bi na tej točki zdaj tudi vaju pozval, če bi naše gledalce oziroma poslušalce povabila, zakaj si to epizodo pogledajo. Če želite poslušati našo zgodbo, pa še ostale zgodbe bivših študentov, članov Alumni EF, vas vabimo, da si pogledate epizodo, da subscribate, všečkate, delite med prijatelje. Ja, in da se včlanite v Alumni Connect. Tako, Alumni Ekonomske fakultete. Tako. Najlepša hvala. Hvala za povabilo, bilo je super, ja.